Med jutranjo svetomašo v kapeli doma svete Marte je papež Frančišek premišljeval o tem, kako pravi nauk združuje, medtem ko ideologija ločuje. Izhajal je iz koncila v Jeruzalemu okoli leta 49, ko je bilo odločeno, da poganom, ki so se spreobrnili k krščanstvu, ni treba biti obrezani, kakor je zahtevala Mojzesova postava. O tem pripoveduje današnje berilo iz apostolskih del. Tisto je bil prvi cerkveni zbor, Sveti Duh in oni, papež, škofi, vsi skupaj, zbrani, da bi razjasnili nauk. V nadaljnih stoletjih so mu sledili še drugi, na primer koncil v Efezu, kajti dolžnost cerkve je razjasniti nauk, da bi se dobro razumelo tisto, kar Jezus reče v evangelijih, kateri je duh evangelija. Vedno pa so bili tudi tisti ljudje, ki brez vsakega pooblastila z govori vznemirjajo krščansko skupnost in zbegajo duše. Ne. To, kar je rekel on, je krivoversko. Tega se ne sme govoriti, tistega ne. Cerkveni nauk je takšen. In so fanatiki stvari, ki so nejasne, kakor ti fanatiki, ki so šli tja in sejali ljulko, da bi ločili krščansko skupnost. In to je problem, kadar nauk cerkve, tisti, ki izhaja iz evangelija, tisti, ki ga navdihuje Sveti Duh. Kajti Jezus je rekel, on vas bo učil vsega in vas spomnil vsega, kar sem vam povedal. Kadar ta nauk postane ideologija, to je velika zmota teh ljudi. Ti posamezniki, je nadaljeval papež, niso bili verniki, ampak so bili ideologizirani. Imeli so ideologijo, ki je srce zaprla za delovanje Svetega Duha. Apostoli so nedvomno glasno razpravljali, a niso bili ideologizirani. Njihova srca so bila namreč odprta za tisto, kar je govoril Duh. Pred mnenji ideologov nauka se ne smemo zbati. Cerkev, je zaključil Sveti Oče, ima svoj nauk, nauk papežev, škofov, koncilov. Hoditi moramo po poti, ki izhaja iz Jezusovega oznanjevanja in iz nauka ter navzočnosti Svetega Duha.